kmetija že od leta 2007, obdelujemo približno 40 hektarjev zemlje. Naša osnovna dejavnost je živinoreja, se pravi reja krav, dojil in pitancev. Radimo tudi avtohtono pasmo krškopolc, krškopoljski prašič. Do leta 2007 smo bili zelo intenzivna živinorejska kmetija, ki smo se ukvarjali samo s pitanjem govejih živali. Takrat smo imeli par takšnih nesrečnih slučajev, da je bilo veliko veterinarskih posegov, veliko poginov in je na koncu računica pokazala, da se zadeve niso izplačale in smo bili primorani, da naredimo nekšen konkreten premik, neko spremembo in tako smo počasi prišli na krave dojilje, pitanje spet naših lastnih pitancev in potem kasneje tudi do neposredne prodaje, ki nam je bistveno zboljšala finančno sliko. To je bilo odločitev mojega očeta, ker je v bistvu že prejšnje leta prej on bil zaposlen v eni večji firmi, kjer se ukvarjal tudi s predelavo teh kmetijskih izdelkov in je bil praktično celo življenje v stiku s temi pesticidi in gnojili. V bistvu je dobil nek preblisk, preskok, da je mogoče pa ekološko kmetijstvo tisto pravi način kmetovanja. Potem tudi kasneje, ko smo se začeli v bistvu komunicirati z končnim potrošnikom, smo tudi videli, da to potrošnik išče in da trg to potrebuje. Se pravi, največji problem bil na začetku je količina predelka. Količina predelka se je bistveno zmanjšala, vendar smo bolj s pravimi tehnologijami nekje prišli na nek zadovoljiv predelek, tako da menim, da se s pravimi metodami da. Ni vse v subvencijah, v financiranju kmeta, ker na koncu bi bilo bolj pošteno, da se samo sam izdelek kmetov plača pošteno, toliko, kar je dejansko vreden. Mogoče pripomogli bi lahko z kakšnim oglaševanjem za ekološke izdelke, recimo. Vedno se najde pot, kjer je volje pot, se najde rešitev, treba je vztrajati, treba je slediti metodam, tudi znanosti na koncu že kar veliko je raziskav narejenih na temo ekološkega kmetijstva. Dokazano je, da se zadeve da primerljivo pridelati, količinsko mislim, tudi pridelki so bistveno bolj zdravi.